Kdo so pravzaprav svetniki, ali so na maku vzorni, ki jih lahko snemamo, ali malo več? Svetniki so bili eni veliki frajeri, po domače rečeno, ne. Tako da bodo tudi mladi razumeli, ki sem prepričan, da tudi tu in tam poškilijo to vdajo. Svetniki so bili eni ljudje, ki so z enim globnim uvidom stopali skozi življenje. Kar pomeni, ne, da so s sočutjem, z ljubeznijo, s prizanesljivostjo, z usmiljenjem gledali na vse tisto, kar se je dogajalo. In jaz sem prepričan, da danes jih je veliko. Zelo veliko. Razlogi so pa različni. Nekdo je prisiljen, da se znotraj tega znajde, druge je pač doživel to po nekih drugih, včasih nam, ljudem, nedomljivih razlogih. To so može in žene, ki so živeli z ljubeznijo. In so kljub temu, da so drugi jamrali nad situacijo, katera je, pa seveda se tako drugače zmrdovali, so rekli, so na vse zadnje, kaj ti bo to pomaga? Kaj mi pomaga? Se zdaj tam začem, kaj se jim zmrdovati, pa nekaj, če vse govoriti, ne. Treba je rokave zavihati, da imamo delati, ne. Kaj če žuga? In to so sodniki, ne, ki niso gledali na okoliščine, ki jih ovirajo, ampak na možnosti, ki so jim dane, kljub dramatični situaciji, da nekaj dobrega naredi.